Živjo družba, Taxi Quiz sicer snemamo že nekaj časa, ampak zmer bolj se bližamo trenutku, datumu, ko bo šlo za res. To je 1. april, ni fora, 1. aprila, petek 1. aprila, prvič štartamo 18.25, seveda na Enki, na prvem programu Televizije Slovenije in potem vsak dan med tednom, torej od ponedeljka do petka, 18.25, zabaven kviz bo, torej, vi sploh ne veste, o čem govorim. To je Taxi Quiz, v katerem poberam nič hudega sluteče potnike in jih peljem na želeno destinacijo vmes, pa jim ves čas zastavljam vprašanja. Če pravilno odgovarjajo na vprašanja, si zaslužijo nekaj denarja, vidite, polhen denarja sem. Če pa se trikrat zmotijo, letijo ven, brez denarja, brez prevoza in brez upanja. Toliko na kratko, več, pa boste videli, kaj boste gledali, da vidimo, glejte.